Med najbolj zaslužnimi, da bo bančna poslovalnica po slabih 3 letih v Škocjanu ponovno odprla svoja vrata, sta domačina Franci Smrekar in Bogdan Krašna. Je to res ena velika, velika pridobitev, tudi svetel trenutek za naprej, za razvoj podjetništva, kmetijstva in vsega ostalega, kar potrebna. Občina, kraj brez finančne inštitucije, servisa je hrom. Dnevno polagati pa odhajati v Novo mesto, v Šentjernej, to je veliko časa porabiti za to, da ta denarna sredstva lahko položiš in vse tako naprej. Tako da skratka, za krajane, za občane, vse to bo ki bo na dosegu roka, tako rekoč. Ne. Tako da to je zelo, zelo pomembno. Plus tega bo novo delovno mesto tukaj. Bančna poslovalnica bo od 1. aprila delovala na novi lokaciji v jedru Škocjana. Kot je bilo mogoče slišati ob slavnostnem podpisu pogodbe, ponovno odprtje podružnice predstavlja edinstven primer v slovenskem merilu. Prvič se je zgodilo, da smo v bistvu res tako stopili skupaj predstavniki občine in pa banke, da smo v bistvu našli nov način, nov model, kako z roko v roki sodelovati, da se v občini vzpostavi poslovanje banke. Začetek delovanja 11. poslovalnice v Dolenjsko-posavski regiji, njena vrata bodo odprta med delovniki, bo občina subvencionirala z 2500 evri mesečno. Pogodba je sklenjena za dobo 1 leta, v primeru, da se prej ta finančni izkaz izkaže, da bo banka poslovala rentabilno, zagotovo prej zaključimo z tem subvencioniranjem. V Škocjanu upajo, da bodo želi po dolgoročnem obstoju bančne poslovalnice prisluhnili tudi novi komitenti.